Ter v državljanski listi podpiramo družinski zakonik in predlagamo vsem našim članom, voljivkam in voljivcem in podpornikom, da 25. marca glasujejo za ta zakonik. Družinski zakonik podpiramo iz mnogih razlogov. Prvi zato, ker smo pristaši načela, da ima vsakdo pravico do svobodne izbire, kako bo živel, dokler ne škoduje drugemu. To je po našem mnenju elementarno načelo sožitja v moderni demokratični družbi. Drugič, podpiramo ga zato, ker olajšuje življenje določenemu krogu državljank in državljanov, ne da bi komurkoli škodoval oziroma oteževal življenje ali kakorkoli poslabševal položaj. Podpiramo ga zato, ker mora biti vsi otroci enako zaščiteni, ne glede na to, ali živijo v tradicionalni družini z mamo in očetom, ali živijo samo z enim staršem, ali v rejniški družini, ali v istospolni, ali kako drugače oblikovani družini. Vsaka družina je dragocena in vsakdo ima pravico, da jo oblikuje tako, kot sam želi. Težko razumemo, zakaj bi bil nekdo proti zakonu, temu ali kateremu koli drugemu, ki določenim ljudem pomaga, nikomor pa ne škoduje. Podpiramo ga tudi zato, ker prinaša razumne rešitve, ki ustrezajo 21. stoletju in je razumen kompromis. Podpiramo ga tudi zato, ker prinaša vrsto izboljšav in poenostavitev in s tem modernizacijo pravne ureditve družine. Mislim predvsem na prenos določenih pristojnosti z javne uprave na sodišča, na hitrejše ukrepe za zaščito otroka, na poenostavitev sklenitve zakonske zveze, če zakonca tako želita, na možnost posvojitve otroka oziroma na možnost priznanja očetovstva še pred rojstvom otroka, na možnost ureditve premoženjsko-pravnih razmerij med zakoncema s tako imenovano ženitno pogodbo, skratka vrsta mehanizmov, ki poenostavljajo in olajšujejo življenje. Tako bom odgovoril tudi na vprašanje, ki ga bom zanesljivo dobil, ki bi ga sicer zanesljivo dobil v nadaljevanju, ne? Kako, kaj kot predstavnik koalicijske stranke, torej stranke vladne koalicije, danes delam tukaj. Zelo preprosto, podpiram družinski zakonik, ker naša stranka podpira družinski zakonik in s tem tudi ni nobenih težav. Mi smo v koalicijo vstopili z določbo oziroma pod pogojem, da lahko v njej gradimo svojo sredinsko identiteto, ki vsebuje mnoge liberalne elemente in smo v tej koalicijski pogodbi tudi zapisali, da se glede vseh tistih vprašanj, ki jih koalicijska pogodba ne zajema, stranke, koalicijski partneri odločamo samostojno. Torej, nobenih tovrstnih težav, nobenih težav z koalicijo nimamo. Hvala lepa.